Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pred vami je nova oddaja Župan pred mikrofonom in tokrat gostimo zagorskega župana Matjaža Švagana. Gospod župan, dobrodošli v studiju televizije ETV. Hvala za vaše povabilo in lep pozdrav tudi vašim gledalkam in gledalcem. Prav je, da se pred občinskim praznikom ozreva na preteklo leto, ki je bilo razburljivo, predvsem pa uspešno. Kaj bi lahko tu posebej omenili? Ja, moram reči, da je kar vrhunsko, uspešno leto občank in občanov Zagorske doline. Vedno govorim o množini, en sam ne more, lahko pa vsi kot občinski svet, kot moja najboljša občinska uprava z najboljšimi občankami in občani v Sloveniji. Zelo na kratko, ker veliko je tudi manjših dogodkov, kajti vsak dogodek šteje, vsak je kamček mozaiku naše uspešne zgodbe o Zagorski dolini. Sigurno je nova železniška postaja, potem rekonstrukcija ceste skozi Kisavec. Tukaj bi podaril, da v teh vročih dneh, ko so poslanke in poslanci vlade na dopustu, je dogovor z ministrico gospo Alenko Bratušek, da še pred občinskim praznikom oziroma prvi polovici avgusta tudi to cesto svečano odprema. Gre za veliko investicijo, okrog 3,5 milijona evrov, ker gre tudi za delež občine. Vemo, da infrastruktura je od občine, lokalne skupnosti, ostale države in to je ena velika pridobitev. Vemo, da je tudi kolesarska staza zaključena, zelo pozitivno sprejeto v občini Zagorje ob Savi. Predvsem pa sem presenečen, da tisti, ki pridejo, so navdušeni nad našo kolesarsko stezo, ko smo jo spravili v ta prostor. Vemo, da smo obnovili več mostov, veliko je bilo teh tudi semaforjev, sedaj se je končno to odmaknilo. Potem je tudi vodni zbiralnik, investicija okrog 1,6 milijona evrov. Mogoče ni toliko vidno, sigurno je pa to pomembno za življenje mojih občank in občanov. Okrog 6000 ljudi je vključenih na ta sistem Kisavec in pa del Zagorja, ker pomeni, da v večjih nalivih ne bo več potrebno prekuhavati vodo, predvsem tukaj skrbimo za zdravje in pa varnost ljudi. Zelo pomembno je, da smo tudi asfaltirali okrog 10 km lokalnih in krajevnih cest. Vedno pravim, da brez razvoja občine, centra, ni razvoja občine, kot ni razvoja občine brez razvoja podeželja. Tukaj je zelo pohvalno tudi, da smo uspeli pridobiti, kar o milijonih govorimo, sanacija več plazov, ki so nastali v naši občini Zagorje ob Savi. Sedaj smo izvedli razpise. Seveda največji izziv nas čaka nad avtobusno postajo, ker pripravljamo dokumentacijo. Tukaj bo šlo za vrednost med 5-6 milijonov evrov, ampak seveda bo potem tudi razpis. Upam, da nam in mora nam ta projekt uspeti. Tako da zavarujemo to področje. Novi plazovi se pojavljajo v narekovajih vsakodnevno v večjih vremenskih neprilikah. No, pri predličnem prehodu pa moram reči, da smo pridobili največjo investicijo v zgodovini. To gre za center brezogličnih dejavnosti oziroma za razvoj baterij in pa vodika. Moram povedati, da je to bila zahteva Evropske unije, da Slovenija odpre takšen center. Mi smo ga pridobili v Zagorje. Seveda tukaj je bil splet okoličen zelo pozitiven. Na javnem razpisu je podjetje Skiti to zemljišče odkupilo. Vemo, da je bilo veliko takšnih in drugačnih zgodb, ampak pridobiti toliko sredstev, tudi milijon pa pol smo dobili od Evrope, ravno zato, da ustvarimo pogoje za novo podjetje. In seveda, ko ga Skiti ven, potem Kemijski inštitut je že pričel z dele v delo, kjer je Skiti se v preteklosti želel širiti. Potem je zgodba prišla ta okrog Kemijskega inštituta, že ta vodikov center. In to so te pomembne zgodbe. Sigurno smo pa sedaj v fazi še enega
presenečenja. Upam, da v tem tednu imam sestanek v okviru ministrstva in če nam še to uspe, bomo tudi dobili še nekaj več, kot imajo občine v slovenskem prostoru. Seveda, jaz se zavedam, da ne bo župana ali katerekoli vlade v Sloveniji ali občine, ki bi vsi občanki in občani ploskali, vedno so kritike, kdo pa ne dela napak, vsak od dela tudi greši, ampak po črto lahko rečem, da doživljamo rekorde na vseh področjih, na investicijah in seveda, kdor želi videti, vidi, kdor pa tega ne vidi, kot vedno pravim, če greš v gost in pogledaš samo drevo in ne vidiš gozda, je potem to njegov problem, ni moj. In tukaj moram reči, da sem vesel, da lahko vodim takšno občino, kot je občina Zagorje ob Savi. Gospod župan, omenili ste center za brezogljične tehnologije. Pred kratkim sem se pogovarjal z kolegi iz razvojne agencije. Dejali so, da so prvi učinki že tu, da se pričnejo mreženje, da se pojavljajo novi produkti, ki bodo razvijani oziroma se bodo razvijali v tem novem centru. To je verjetno mogoče že celo malce presenetljivo, da se stvari začele tako zgodaj dogajati. Mislim, tukaj ne gre za, kot nekateri mislijo, da bodo tukaj izdelovali baterije ali proizvodna vodika. Ta center se bo vklopil v evropske inštitucije, svetovne inštitucije in bo samo nadgradna tega, kar že obstaja. Ne bomo odkrivali tople vode. Zelo pomembno je, da je že nekaj domačinov, ki bodo delali v tem centru in sigurno bo iz tega centra nastalo nekaj novih podjetij v Zasavju. Tukaj povezuje tudi več gospodarskih družb tudi v Zasavju v tem narekovaj holdingu, ki podpira ta projekt in ta projekt je vse slovenski in sigurno je to en dober signal sedanji in pa bodoči generaciji, kajti to je kakorkoli že naša prihodnost in mladim zelo jasno pokazujemo, da smo ena vizionarskih občin v Sloveniji in kot ste lahko videli, da je Zagorje na te zloženge, ki smo poslali v gospodinstva z velikimi dogodki, z evropska blagovna znamka kot občina Zagorje ob Savi. Omenili ste, da bo v prihodnjih dneh prišla v Zagorje tudi ministrica. Glede to, da je ministrstvo za infrastrukturo skrbi tudi za cestne povezave po Sloveniji, pa se poraja vprašanje zavlačevanja oziroma podaljševanja rekonstrukcije ceste skozi Šklendrovec. Čeprav bi mora biti rekonstrukcija že končana, se bo podaljšala vsaj še za eno leto, s tem, da bo pot iz Zasavja proti Litiji in naprej proti Ljubljani še dodatno ovirana. Lahko vi kot župan oziroma zasavski župani karkoli naredite, da se bodo stvari pospešili oziroma da bodo mogoče pa le za občanke, občane, zasavčanke, zasavčane, da bo pot vse malce bolj prijazna, kot je sedaj to obljubljeno? Ja, ta projekt je bil pripisan občini Zagorje ob Savi. Jaz sem vesel in hvaležen, da je do tega projekta prišlo. Žal je pri projektiranju prišlo do ogromno napak, do neraziskav terena. Seveda tukaj ne more biti minister tisti, ki je kriv. Mi kot župani na to opozarjamo, ker prihaja do zapor, ki se bodo potegnile v leto 2025. Kajti mi želimo, da je čim več poti odprtih proti Ljubljani. Vemo, kakšna je ta dnevna migracija in tudi, ko bo ta obisk, bomo ponovno na to upozorili. Seveda pa, kot sem rekel, bile so napake na strani države, ministrstva. Seveda tukaj zdaj iskati
kakšno narekovaj glavo, mislim, v tem trenutku ni pomembno, to so inštitucije, ki so na državnem nivoju. Za nas je pomembno, da se čim prej ta projekt zaključi, kaj je realno, kaj ni. Pa pričakujemo, da nam bo povedala ministrica, ker gre za velik poseg, veliko finančno investicijo, s katerim se tudi jaz kot župan pohvalim. In sem vesel, da smo ta projekt tudi pridobili, kajti vemo, da večinoma sredstva gre sedaj za poplave iz neurja 4. Avgusta v lanskem letu, da je manj denarja za investicije v cestno infrastrukturo. Seveda sem pa vesel in ponosen, da po Zagorju stvari potekajo v pozitivno smer. Seveda, mi smo bili že tudi v fazi, ker se je en objekt že odkupil, rekonstrukcije ceste od občine do rondoja Roardi, to se pravi proti Slačniku, tudi ceste tam za sanirati, ker je državna in seveda jaz upam, da bodo te stvari le stekle, kajti čak nujno potrebno tudi to cesto rekonstruirati, kar se tiče povezave proti Trbovljam. Ja. Drži, da je cesta v precej slabem stanju in na momente celo nevarna ob padavinah. Naslednje vprašanje, ki ga imam za vas, je stanje delovanja javnih zavodov v občini. Ne govorimo to samo za šole kot javne zavode, ampak tudi za ostale javne zavode. Ste vi nasplošno zadovoljni z delovanjem, glede na to, da je zdravstveni dobil novega direktorja, da se Zavod za šport mogoče malce manj prikazuje javnosti v svojem delovanjem. Kako vi vidite na splošno delovanje teh zavodov? So dovolj naklonjeni oziroma odprti občankam, občanom ali bi se dalo še kajkoli novega postoriti? No, jaz kot župan vsekakor sem razmeroma zadovoljen. Seveda, ko z mano nekateri ne bodo zadovoljni, tudi sam sabo včasih nisem zadovoljen pri kakšni stvari, pri projektu, ko z mojo ekipo, tudi od njih bi včasih več pričakoval. Seveda se zavisi tudi od idej, od finančnih sredstev, ampak če gledamo načeloma, stvari dokaj pozitivno potekajo. Seveda imamo tudi kakšen kadrovski manko zaradi rojstev, tako Društvo prijateljev mladine, Zavod za šport, ampak kakorkoli to je pozitivno. Tako da stvari potekajo zelo, zelo dobro in tudi v tem času praznovanja občinskega praznika so vsi vključili in jaz moram reči, da stojim za njimi, jih podpiram. Vsekakor pa sem kritičen, kajti če sem kritičen do njih, so boljši in uspešnejši. Ampak tisti, ki delamo, vemo, kako na kakšen način stvari lahko potekajo. Opazovati in pa govoriti ali pa na družbenih omrežjih pametovati je veliko lažje kot pa v realnosti. Kajti ne nazadnje tudi problem povprečnina, ki ne dosega inflacije in tudi to je problem, ampak kot sem rekel, stvari pa nas neverjetno pozitivno funkcionirajo na vseh področjih, tako da sem zadovoljen. Mogoče malo se provokativno. Veliko je bilo govora o stolpu na Šimšeniški planini, razglednem stolpu, ampak očitno bo prišlo do realizacije. Gre za projekt, verjetno vas, oziroma občine Zagorje in pa Trbovelj. Kaj je to? Ja, na zadnjem srečanju smo z gospodom Knezom, direktorem DV Softa, o tem govorila. On je tudi navdušen nad tem projektom in je rekel, da je pripravljen finančno in strokovno pristopiti k temu projektu. Po počitnicah naj bi se tudi po prazniku občinskem tudi sestala in dogovorila, tako da prvi koraki so bili že narejeni, tako da idejne zasnove so narejene. Sigurno gre to za velik projekt, ker gre za stolp v višini okrog 30 metrov, ker se razgled poveča na tem področju. Je pa potem tudi finančno zelo zahteven, da ne govorim, da ta stolp pripeljati ga ne moreš po cesti, ampak bo potreben večji poseg.
ampak kakorkoli že, če imaš deve sov za sabo, je uspeh zagotovljen in če še občina, gre za dva partnerja, ki sta vedno uspešna. Se pravi, turizem na Šimšeniški planini bo uspel. Verjetno je pa večja težava na Zasavski Sveti Gori, kjer pa planinska koča že kar nekaj časa ne obratuje in pa niti ne kaže, da bi bil kak nov najemnik, da bi koča spet pričela z obratovanjem. Obstajajo kakšne rešitve, kakšni predlogi, kako z kočo na Zasavski Sveti Gori zopet spraviti v pogon? Ja, jaz sem imel pogovor z vodstvom Planinskega društva Zagorje ob Savi, s katerim korektno sodelujemo. Vemo, da danes je kadrovski problem v gostinstvu in pa najti najemnika. Moram reči, da sem zelo vesel, da sem v teh dneh dobil sporočilo strani predsednika Planinskega društva Zagorje, da so dobili najemnika in da naj bi že v narekovajih v teh urah dom zaživel z novim najemnikom, tako da so ga zbrali in upam, da so izbrali dobrega. Smo pa tik pred praznovanjem občinskega praznika. Na zadnji seji občinskega sveta ste izbrali oziroma potrdili predloge za občinske nagrade. Kdo so nagrajenci, kdo bo častni občan, kaj je prevladalo? Podaril bi predvsem, da je predlog za doktorja Francija Novaka, za častnega občana. Jaz sem vesel, da je sprejel in mislim, da gre priznanje v pravem trenutku na pravem mestu za pravo osebo, za človeka, za veliko začetnico, ki je veliko storil na področju zdravstva, prostovoljnega dela, pri zaščiti in reševanju, še iz časov rudarstva, da ne govorim tudi danes, vedno je pripravljen priskočiti na pomoč. Tako da to je tisto, seveda so pomembni tudi ostala priznanja, bodo tudi županova, tako da vsi vabljeni 1. Avgusta v dvorano, kjer je seja odprta za javnost, kjer bojo tudi Modrijani, kjer bomo podelili tudi vsa priznanja in vsa priznanja od 1. Do 2. so spoštovanja vredno, ampak kot sem rekel, častnih občanov je zelo malo, zato sem njega podaril in moram reči, da neverjeten pozitivni odziv, koliko klicev, koliko ljudi mi je ostavilo in reklo, Matjaž, to je pa pravi človek v pravem trenutku, ko sem rekel, da dobi to priznanje kot častnega občana, tako da jaz sem mu še enkrat zahvaljujem za vse dobro, kar je storil v občini in bo tudi v prihodnje, kot vsi ostali nagrajenci. V okviru praznovanja Zagorskega praznika sta tudi Noč pred nočjo in pa Zagorska noč ter ostale prireditve v sklopu tega vikenda. Ali pripravljate mogoče poleg svoje glasbe za sladokusce različnih zvrsti, za tekače, za kolesarje, še kakšno dodatno presenečenje? Ja, v Sloveniji je bilo zbranih 5 občin, kjer bo tudi olimpijski studio. Olimpijski komite bo pripravil tudi predvajanje ključnih tekmovanj iz Pariza, tako da bo 3 dni tudi na tem mestu ploščadi, kjer se bo tudi vse dogajalo, zato bomo to predstavili sedaj tudi tek na to področje, ravno zaradi olimpijskega prenosa, kjer bo tudi predstavitev športnih dejavnosti, od kajakašov vseh športnih društev v občini Zagorje ob Savi, seveda je tudi čas dopustov, tako da je velik zalogaj organizacijski, tako da je moja ekipa zelo dobro dela, uspešno, gre za velike projekte, tako tek po Zagorski dolini, kot v kolesarski vzpon na Sveto Goro in pa tudi ekrambo, kjer bodo lahko gledali to, bodo tudi sladoled, pijača, tako da bo nekaj več, kot je bilo v preteklosti in sem mislil, da so
izmed petih občin, ki so v Sloveniji izbrali, da je občina Zagorje ravno tista, ki je med petimi najboljšimi. Gospod župan, v imenu gledalk in gledalcev televizije ETV želim vam in pa seveda vsem Zagorjankam in Zagorjanom čim lepše in čim bolj prijazno praznovanje občinskega praznika. Ja, hvala tudi vam za vaše povabilo. Jaz vsem mojim občankam in občanom se zahvaljujem za njihovo podporo. Vedno pravijo tudi v Ljubljani, Matjaž, tebi je lahko biti župan, ker imaš takšne ljudi. In res je tako in če imaš takšne ljudi, lahko jaz ponosen način, da sem vsem ponosen, da sem župan tako prijetne občine, kot je občina Zagorje, tako da vsi vabljeni na vse dogodke in srečno praznovanje Zagorska dolina in srečno hvala. Vam pa želim vse najboljše do naslednje vdaje župan pred mikrofonom.